Film Moje lepe noge je projekt luksus produkcije iz Krškega, ki je nastal v sodelovanju z Zavodom proti nasilju EMA in prikazuje izpovedi o nasilju moškega nad ženo ter otroki. Govori v bistvu o eni taki klasični zgodbi ženske, v našem primeru treh žensk, kako so se zaljubile, kako se je vse skupaj odvijalo od začetka do konca, ne? Tako da v bistvu lahko vsak, ki ima izkušnjo na tem področju, se nekje prepozna v tem filmu. Kakšen tip ženske dovoli, da jo leta in desetletja fizično in psihično mučijo, je običajno vprašanje javnosti. Zelo težko govorimo o statusu žrtev, ker je veliko stereotipov ravno na tem, da so ženske tiste, ki so neizobražene, ki imajo slabši status zaposlitveni, ki so ekonomsko odvisne ali stanovanjsko odvisne. Nasilje ne izbira. Gospa, ki je razkrila svojo zgodbo, je moč, da zapusti nasilneža, našla po 42 letih zakona. Zatekla se je v Krško varno hišo, danes pa samostojno in varno živi na svojem. Pravi, da je pomoč, ki jo žrtvam nudi varna hiša, neprecenljiva. Več kot 300 žensk in več skoraj okrog 200 otrok je že bilo pri nas nastanjenih. Se rečem, ene zgodbe so se srečno zaključile, kar pomeni, da so ženske dobile svoje stanovanje, se osamosvojile na celi črti, na vseh področjih. Druge zgodbe so pa pač se drugače razpletle. V varni hiši ne obsojajo tistih, ki se vračajo v nasilni dom, le sporočajo, da so jim še naprej na voljo za pomoč. Denar za varne hiše zagotavljajo ministrstvo in občine. Se pa najdejo goljufi, ki lažejo, da zbirajo prispevke za pomoč varni hiši, še opozarja Zidaničeva.